Spoštovane, spoštovani, prisrčen pozdrav tudi z komentatorskega mesta na stadionu Zdežele v Celju. Slovenski nogometaši so prekinili zimsko spanje, začelo se je že med tednom zaostalo tekmo med Olimpijo in Muro, ki so zmajčki dobili za eno od ekip točke ali pa po točka recimo za obe. Tole pa je že prva priložnost na tele tekmi, velika priložnost za Celjane, za Miča Kuzmanoviča je bila to. Jesenskega dela prvenstva poškodbe Medveda, tole pa zdaj napaka Žana Žužka, Begić proti Kuzmanoviću, pa Svetlin, prazna vrata ima Soker, Celjani vodijo. Ena proti nič, precej sreče tule za Soklerja, žoga se mu je odbila tako, da je bilo tako jasno, da tega seveda ne more zgrešiti. Eva proti nič od 20. minute, torej vodijo Grofje, velika, velika napaka Žana Žužka, poglejte, tule je nekako stopil na žogo, spodrsnilo mu je, Begiću je ukradel in tu se je tako odprlo ogromno prostora, Begića Kuzmanovića, ta iz prve Svetlinu, Svetlin je sprožil, zadel Novoselca, vprašanje, no, kje bi končala žoga v strelu Svetlina, tam je že šel Golubović v parado. Selec hitro izvedel prosti strel, Barišić se tam bori, Jurkan v prazno, zaletel pa je vse skupaj vendarle rešil, potem Begić samo do Guberca, zdaj Kejhin Peris, Peris, stale gol pa bo seveda obveljal, Kejhin Peris, 27. minuta in na stadionu Zdežele je rezultat izenačen. Sijajno, Kejhin Peris že drugič danes je zadel desni zgornji kot vrat Metoda Jurharja. Prvi njegov zadetek je bil sicer razveljavljen zaradi offsajda Kolija pred tem, tule pa je bilo seveda vse čisto in Peris je zadel za izenačenje na 1:1, takole z kakšnih 18 metrov. Še vedno Larti, veliko prostora so mu zdaj pustili Koprčani, teda ni bilo pravega predložka potem strani Nizozemca, tole zdaj Janičić do Kuzmanoviča, Svetlin, še enkrat Kuzmanović, nerodno za Golubovića je bilo tole, samo kot na koncu. Švicar je od njihove banke, ne zapravlja žog, teda se premalo pogleduje naprej, zdaj pa Begić, dobra priložnost za Svetlina, ki pa žira za trenutek, teda zaletel, spet v enem izmed teh številnih dvobojem s Kolijem in znova ga je Koli dobil, Koli pregola. Več spremstva nasprotnih nogometašev, da tako rečem, tekmeci se nam še posebej pripravljajo, zdaj Celjani prek Svetlina, Svetlin, to je priložnost za Panića, Paničin brani Golubović, oziroma Rorić, mislim, da je bil tisti, ki je zaključil. V zadnjem trenutku je tudi Žužek odbil žogo pred Panićem, pa v protinapadu za Koper Peris, Osuđi. Višević zdaj spremlja Osuđija. Osuđi, v Jurkarju je žoga ušla in vendarle je pobral še pred golovo črto. Max Barišić, Peris, še vedno Peris in gol. Še drugič na tej tekmi je zadel Kejhin Peris. Prekrasen gol znova Jamajčana. Zdaj je že pri 7 golih v tej sezoni in od 85. minute Koper vodi na stadionu Zdežele. Gost je z obale, torej do popolnega preobrata, Barišić je bil tu asistent. Tada ogromno, ogromno je še moral praviti Peris in to je storil res odlično. Sijajen zaključni strel.
Lepo zdrav v moji družbi, Simon Rožman. Tekma, ki so nekako odločile malenkosti. Kaj je po vašem mnenju tisto, kar je na koncu tehnico prevesilo na stran Kopra? Ja, sigurno čestiti Kopru za zmago. Jaz mislim, da smo gledali eno zelo gledljivo tekmo, posebej bi rekel za štart v sezono. Ogromno dobrih stvari iz naše strani. Mislim, da predvsem v srednjem delu drugega polčasa smo si pripravili dve izraziti priložnosti, ker mislim, da bi lahko tekmo obrnili svoj prid. Žal so nas te neizkoriščene priložnosti na drugi strani kaznovale. Fantom v tem trenutku nekaj, kaj učita daleč od tega. Je pa res, da nekako ta njihova individualna kvaliteta je prevesla potem v samem zaključku, da so prišli do dveh zadetkov in treh točk. Vemo, kar se tiče vaše zasedbe, manjka kar nekaj nogometašev, poškodbe in pa tudi še nekateri novinci se nekako uvajajo na vaš sistem. Kaj pričakujete oziroma kdaj pričakujete, da bo nekako ekipa zdrava in na tem nivoju, kot si želite? Tako kot sem rekel, sigurno delamo s tistimi, ki so na tem trenutku na voljo, nekako razmišljamo na dolgi rok. Jaz mislim, da vsi ti fanti, ki so danes dobili priložnost, da so definitivno upravičili. Sigurno imamo pa še ogromno rezervo. Rezervo, bom rekel, notrnih, ko bodo vsi igralci zdravi. Nekako smo pozno kadrovali, kar je bilo tudi za pričakovati, glede na prestopni rok, kakšne številke se vrti na začetku prestopnega roka in kakšne na koncu. In nekako gremo mirno skozi naslednji teden, pod nami je nova tekma in jaz sem pripričan, da bomo iz tekme samo rasla. Najlepša hvala na srečno odlevanje. Hvala. Miha, toliko za enkrat, ko bo v meni Zoran Zeljković, pa ti seveda, oziroma pa Mile, predaje besedo. Ja, lepo zdrav še zadnjič danes tule z roba igrišča, Zoran Zeljković v moji družbi. Ves čas podarjate, želite biti zanimivi, dinamični, učinkoviti, to zdaj ste in točke prihajajo. Verjetno najlepši možen uvod v drugi del sezone. Ja, sigurno, lepše je, če zmagaš. Mislim, da smo zasluženo zmagali, izkoristili smo svoje priložnosti. Tekma je bila tako, kot smo pričakovali, težka, trda, ampak na koncu štejejo točke in mi jih nosimo v kupe. Imeli ste nekako 20-25 minut pred koncem izid 1-1, pa ste se odločili, da še nekaj dodate v napadu. Vešner Tičič iz igre, v igro Kotnik. Je to nekako tudi sporočilo ostalim, Koper se z remijo več ne bo zadovoljil? No, sigurno. Jaz od prvega dne govorim, da me samo zmaga lahko zadovolji. Fanti razmišljajo enako, klub razmišlja enako, nikoli se pretekmo ne bomo predali. Rekel sem pred sezono, da mislim, da smo še dodali kvaliteto, ampak treba bo to dokazati ne samo danes, tudi v prihodnje. Ob tistem zadetku na koncu za zmago Kahima Perisa, kar dolgo pregledovanje vara, spustite nas malo takole v vaše razmišljanje. Kaj vam je takrat nekako šlo po glavi? Lahko spoh to opišete? Pa dobro, ko je nasprotni gol, upaš, da je šlo kaj narobe, ko daš ti gol, upaš, da ni šlo, ampak jaz osebno podpiram var. Menim, da je manj napak v nogometu in to na koncu najbolj pomembno. Najlepša hvala in srečno. Miha, toliko z moje strani, vam pa seveda želim, da še naprej uživate v nogometni debati, tako kot smo uživali v res krasni nogometni predstavi. Ja, lepo zdrav, Matej Palčič v moji družbi. Če kaj, potem je Koper v tej sezoni res zanimivo nekako doživetje tele sezone, številne zanimive tekme, veliko zadetkov in danes, kar je najbolj pomembno, tudi zmaga, kako ste nekako vse skupaj vi videli z igrišča. Ja, bilo je nekako 50-50 skozi celo tekmo, ampak na koncu smo si zasluženo privolili ta zadetek in vedeli smo, da bo težka prva tekma, ampak osvojili smo te tri točke in gremo v prvenstvo. Je ta zmaga še eno opozorilo tekmecem v ligi, da je potrebno na Koper resno računati? Ne vem, to bojo drugi razmišljali. Mi razmišljamo o sebi in o naslednji tekmi. Najlepša hvala in srečno. Hvala vam. Toliko z tabora Koperčanov, se bomo pa na hitro zdaj preselili tudi v tabor Celjanov. Damjan Vukliševič prihaja v mojo družbo. Tekma zanimiva, tudi Matej Palčič je dejal nekako 50-50. Kaj je po vašem mnenju na koncu zmanjkalo Celjanom? Ma dobro, vemo, da smo tudi mi predtem imeli svoje priložnosti, takšen je nogomet, če ne izkoristiš, ga dobiš, mi smo ga na koncu dobili in to, če gre v Koper. Hitro se bo zdaj potrebno zbrati, nove tekme prihajajo. Kaj je potrebno recimo nadgraditi po vašem mnenju v naslednjih tekmah? Pa moramo sam slediti temu, kar nam trener reče. Danes se nam pač ni šlo, upamo na naslednje tekme, da bo boljše. Najlepša hvala in srečno. Hvala vam.